Pozdravljeni! V veliko veselje in v čast nam je, da smemo sodelovati z našimi izkušnjami na tretji mednarodni konferenci katoliških pedagogov. Oglašamo se vam iz Argentine. Naj se vam predstavimo. Tu smo Marta Oblak, Ivana Tekavec, Danica Malovrh in Irena Poglajen. Učiteljice na Balantičevi šoli, ki deluje v okraju San Justo. To je ena izmed petih slovenskih sobotnih šol v velikem Buenos Airesu. Začetki naše šole segajo v leto 1951. Bili so težki, tako glede prostora kot učil. Prve prostore smo dobili v župnišču Sanhuške fare, kasneje v dobrepoljski gostilni in v privatnih hišah. Šele leta 1956 je šola dobila stalne prostore v ustanovi Naš dom v San Justu. Vodstvo je prevzela gospa Mija Markeš, nato pa gospa Angelica Klanšek, ki je skrbno vodila polnih 50 let. Šolo smo poimenovali po pesniku in mučencu Francetu Balantiču. Želeli smo, da bi učenci v njem našli vzor zvestobe in ljubezni do vsega slovenskega in da bi v njegovi žrtvi za vero in domovino našli oporo. Število prijavljenih otrok je naraščalo. 1963. je šola štela 125 otrok. Šolski odbor, ki ga sestavljajo starši in zvesto stoji ob strani učiteljstvu, si je zastavil nalogo zgraditi nove šolske prostore, ki naj bi bili primerni za bolj uspešen razvoj pouka. Z leti so se skupine učencev delili v ločene razrede in znova se je pojavila prostorna stiska. Ob 50-letnici šole so dogradili novo etažo z učilnicami, čigar obliko ima še danes. Ob otvoritvi in praznovanju te tako visoke obletnice, posvečene našemu pesniku, sta bili tudi prisotni Balantičevi sestri Minka in Tilka. Popisati vse, kar se je delalo in se še dela v slovenski sobotni šoli, ni ravno lahka naloga. Učenci vstopijo v vrtec z izpolnjenimi 3 leti in v šoli preživijo 10 let. To vse do takrat, ko zaključijo pouk v 8. razredu. Ta se vrši v dopoldanskih urah. Delovni čas namenimo poučevanju slovenščine, slovstva, verouka, petja, zgodovine in zemljepisa. Vse stremi k spodbujevanju narodne zavesti. Učencem polagamo na srce, da je slovenščina stvar srca. Naj omenimo, kako je bilo s pridobivanjem učnih pripomočkov. Prva leta se je čutilo močno pomankanje. Sčasoma smo začeli tiskati lastno učno gradivo, razne liste, čitanke, priloge. Uporabljamo tudi knjige in razne publikacije iz Primorske in Koroške, ki so bile tiskane za dvojezične šole. Knjige iz Slovenije so prinašale učiteljice, ki so hodile tja zasebno ali na izobraževalne tečaje. Leta 2007 smo tiskali zadnjo knjigo, ki smo posodobili z domski živžav in jo preimenovali v argentinski živžav. Vnesli smo vanjo berila, ki opisujejo dogodke iz življenja v skupnosti. Posebej moramo omeniti še gradiva, ki ga vsaka razredna učiteljica izvirno sestavlja za vsako učno uro, kjer prilagaja program zmogljivosti
in sposobnostim vsake skupine oziroma razreda. V šoli deluje tudi knjižnica Franceta Valantiča, kjer so shranjene lepo osnovne knjige, razne učbeniki, pravljice, zvočne ter videokasete. Trenutno se nahaja v njej več kot 1200 knjig. Otroci si jih lahko vsako soboto izposodijo, da se z domačim branjem priučijo novih besed in si tako širijo besedni zaklad. Knjižničarka pa nam tudi sama rada ustreže s pripovedovanjem pravljic. Tudi med počitniškim oddihom so otroci preskrbljeni. Društvo Zedinjena Slovenija organizira tako zvano počitniško kolonijo v Kordovskih hribih. Naši osmošolci se radi udeležijo, saj se tam spoznajo z bodočimi dijaki srednješolskega tečaja in utrjujejo prijateljske vezi. Valantičeva šola obhaja letos 70 let obstoja. Največja zasluga gre pokojni gospe Angelci Klanšek, ki je bila voditeljica in učiteljica polnih 60 let. Ko se je povečalo število razredov, je pogosto nastajalo vprašanje, odkot dobiti nove, strokovno pripravljene in narodno zavedne učitelje. Nepričakovana rešitev je prišla z ustanovitvijo srednješolskega tečaja. Od tam so sprva prihajali tako imenovani pomočniki in pomožni učitelji. Danes so vse učiteljice, ki poučujejo v slovenski šoli Franceta Valantiča, rojene v Argentini. Valantičevo baklo so znali predati mlajšim rodovom in ti jo pogumno, prostovoljno in ponosno nosijo naprej. Učitelji imamo pred seboj izzive časa. Stalno se dopolnjujemo. Od samostojne Slovenije dalje, pa tudi seminarji v Sloveniji. Slovenska šola Franceta Valantiča ne deluje neodvisno. Učiteljstvo je trdno povezano s šolskim odsekom, ki skrbi, načrtuje in ustvarja pod okriljem krovnega društva Zedinjena Slovenija. Ko spregovorimo o identiteti šole Franceta Valantiča, želimo predstaviti in prenesti naš pečat. Na odgovor, odkot prihajamo, kateri so naši izviri, kakšna je bila pot do naših dni, lažje bomo dojeli pečat, ki nas združuje med seboj. Razlikuje v družbi in ogledalo, v katerem se prepoznavamo. Odgovor najdemo tudi za prihodnost, ki jo kot skupnost gradimo, katera pota se nam odpirajo in katere ostajajo za nami. Odgovor, odkot prihajamo, je istočasno enostaven, geografski in zgodovinski faktori in kompleksen, dejstva in posledice, ki so in še zaznamujejo pahnjenega človeka v svet in potomstvo političnih emigrantov, ko ugotavljamo dediščino. Po tragediji, ki je zadela slovenski narod med in zlasti po drugi svetovni vojni, je del slovenskega naroda izbral življenje, vero in svobodo, ter se s pretresljivo pokončnostjo odločil za zapustitev domačije, rodne zemlje in vsakdanjik. Že čez mejo in samo s tistim, ki so lahko nesli, so se naselili v prekarnih taboriščih. Brez vsega potrebnega bi sodobni človek menil. Imeli so v sebi pač tisto, kar nas je do danes pripeljalo. Iz angleščine beseda resilience, ki ima latinski zvor, spregan glagol resilire, odskočiti, skočiti nazaj. Najboljše opisuje dušo slovenskega individuma, ki se je znašel v skrajnih življenjskih razmerah. Tako lahko definiramo besedo kot zmogljivost prilagajanja človeka proti uničevalnih okoliščinah ali sposobnost adaptacije ali si opomoči od nesreče ali spremembe.
Prozaičnost definicije se bistveno razhaja z aplikacijo ali doživljanje situacij. Razširimo in poglobimo pojem in se znajdemo pred pomenom, ki sproži smisel in napolni vsebino naše identitete. Prav zdaj bomo definirali resilience kot koncept, ki označuje zmogljivost pozitivnega soočenja presunljivih doživetij ter se pozitivno preoblikovati pred grozoto in bolečinami, ne da bi prizadeli lastne identitete. To je torej trdoživost, odpornost, žilavost, obstojnost, optimizem, življenjska radost. Brez te preambule bi bil naš prispevek o identiteti zgolj akademska razlaga in votla vsebina, ki se ne ujema z našim biti. Nujno je bilo opisati kontekst, v katerem je pred 70 leti nastala naša šola. Zmogljivost ustvarjanja alternativ in izhodov iz skrajnih izzivov in preizkušenj, predvidevati posledice in končno skleniti najbolj praktično, koristno, iznajdljivo in učinkovito odločitev, ki omogoča obstoj, so bile smernice, ki so prevladovali ob prihodu v Argentino. To je naša identiteta, naš pečat, vsebuje nekaj načel, ki nas identificirajo skozi čas. Tukaj, brez posebnega vrstnega dela, govorimo o veri in verouku, pripadnosti, izražanju ponosa, samozavesti, zavedanju o koreninah, jeziku, spoštovanju etičnih in kulturnih manifestacij, običaji, šege in navade, neplačanem delu, redki menjavi učnih moči, moči in teži poimenovanja šole po Francetu Valantiču, integraciji namesto asimilaciji, konstruktu in konstruktivnem. Vera in verouk. Neizogibno in nepravično bi bilo, če ne bi navedli to točko na prvem mestu. Brez vere ne bi bilo slovenske skupnosti v Argentini, ergo ne bi bilo šole. Kljub stresnim situacijam, naši predniki niso psihološko prizadete osebe. Vera jih je držala po konci, ulivala upanje, potrdila v poslanstvu, navdihnila s pogumom, posredovala jim je jutri in onstranstvo. Pretakanje vere je brez dvoma prva naloga. Slovenska šola posveča posebno pozornost pripravi na prejem zakramentov. Božja milost in previdnost sta poskrbeli za izredne može in žene v naši srednji, predane Božji službi in garanju za Božje kraljestvo. Korenine, samozavest, čut pripadnosti in izraz ponosa. Ti pojmi se med seboj prepletajo, prelivajo, družijo in vežejo. Naši predniki so naredili velik vtis na domačine in še danes Slovenec velja za poštenega, delavnega, pridnega človeka, ki ne zanika svojega izvora emigracije. Tak ugled opogumni vsakega, da se prizna za Slovenca, spodbuja čut pripadnosti, ki le preseže to sliko. Biti Slovenec je sinonim za nekaj dobrega, velikega, zanesljivega, elegantnega in odličje. Na Balantičevi šoli gojimo čut pripadnosti, ki vzbuja samozavest v naših otrocih, ki izraža svoj ponos, ko govorijo o svojih koreninah. Ta čut pripadnosti še posebej prihaja do izraza na izrednih dogodkih v argentinski javnosti, na kateri učenci s svojimi nastopi, plesnimi prizori ali s predstavitvijo v narodni noši bogatijo praznike, kot so bili na primer blagoslovitev oltarja Marije Pomagaj v Sanhuški stolnici o 50-letnici našega doma, množični Buenos Aires celebra, Buenos Aires praznuje Slovenijo leta 2010 in 2016, takrat je okoli 100 otrok sobotnih slovenskih šol zapelo slovenske otroške ljudske pesmi.
Leta 2014 ustoličenja oltarja Marije Pomagaj v romarskem središču San Nikolas. Zahvalna slovesnost in sveta maša ob 70. obletnici prihoda v Argentini, v Argentino leta 2018. Jezik. Danes je žal slovenščina vse redkeje jezik pogovora. Na Balantičevi šoli se zavedamo znakov časa, zato smo odprli ABC tečaj po slovensko in se zauzemamo za obnovitev šolskih programov rednega sobotnega pouka. Nuditi moramo maksimalno vsebino z največjim učinkom. V veliko pomoč so nam odrske predstave, deklamacije, nastopi, pri katerih se jezik naravno pretaka. Govorne učne ure, audiovizualni pripomočki, učenje preko iger, neprecenljiv prispevek didaktičnih procesov in med nami delujočih poklicnih učiteljic pripomorejo k obstoju jezika. Preko teh se otroci učijo pravilne izgovorjave, lepega izražanja, sproščenega nastopanja. Hkrati pa se razvija njihova domišljija, iznajdljivost, čut za opazovanje, smisel za kolektivno delo, odgovornost in disciplina. Nekatere priložnosti, ob katerih otroci nastopajo, so očetovski, materinski in družinski dnevi, Balantičeve obletnice, vsakoletne zaključne prireditve s prihodom svetega Miklavža, krajevne šolske proslave ob razglasitvi samostojne Slovenije in učiteljski dan, ki je posvečen blaženemu škofu Slomšku. Omenim naj samo nekaj odrskih predstav in koncertov, naprimer Rdeča kapica, Domen, Petrčkove poslednje sanje, Spevoigra dežela Biba Bo, ljudkovni predstavi Sneguljčica in Sovica Okica, Žogica Nogica, Juri Muri v Afriki, Mogočni prstan, Ostržek, Kekec, Pepevka, Božični koncert, Le ljubezen naj vlada med ljudmi, ko se na svet deteca rodi, Božični koncert, Božič je tu, rodil se je naš Bog. Otroci s petjem polepšajo tudi mesečno družinsko sveto mašo. Vaje so potekale in potekajo med šolskimi urami ali ob nedeljah po sveti maši, pa tudi čez teden, če je bilo potrebno. S pristnimi nastopi so se otroci predstavljali visokim gostom, ki so in še vedno prihajajo med nas. Že od leta 1957 dalje. Ob obisku škofa Rožmana, dr. Miha Kreka, pisatelja Karla Mauserja, nadškofa Šuštarja, pesnika Toneta Kuntnerja, gospoda Drobniča, ministra Peterleta in Dularja, dr. Bajuka, sekretarja za Slovence po svetu gospoda Venclja, škofa Jenka in Piriha, pisatelja Rebula, kardinala Franca Rodeta, kardinala Ambrožiča, sester Franceta Balantiča, dr. Helene Jaklič, ob obisku pevskih zborov in ansamblov in mnogo drugih, takrat vedno zazvenita slovenska beseda in pesem. Nedvomno je to točka, ki povzroča najmanj težav. Prisotnost šeg, običajev in navad je pristno in neprisiljeno. Učenci njihove družine radi sodelujejo pri vseh pripravah, kjer sta navzoča izraz slovenske kulture in narodno izročilo. S ponosom nastopajo in sodelujejo. Šola spodbuja ne le udeležbo, pač pa vključitev in sodelovanje v pripravah in izvedbah, kot recimo denimo pletenje velikonočnih butaric. A priori ta dva pojma ustvarjata vtis nasprotovanja. Daleč od tega se ima Balantičeva šola kar nekaj vrlin, ki naveže učiteljstvo na dolgoletno poučevalno dobo. Življenjski zgled ustanoviteljice šole Angelce Klanšek, ki je nepretrgano poučevala čez 50 let. Pravo sodelovanje z glavnim odborom našega doma, kjer Balantičeva šola domuje, odlično sodelovanje z odborom staršev, izjemno vzdušje med učitelji ter vse skupno složno delovanje tvorijo posrečeno razpoloženje za kontinuiteto. Delo učiteljev je prostovoljno delo, ni honorirano. Saj, kako bi človek sploh postavil ceno posredovanju vrednot slovenstva in krščanstva?
Družinska zgodovina posameznih učencev dobi pravo razsežnost in globino ob obravnavanju življenja in smrti Franceta Balantiča. Usoda svojcev, bodi si izgnanstvo ali žrtev, dobi pri Balantiču skladnost in ujemanje osebne zgodovine. Starosti primerno se letos ob 100. obletnici rojstva pesnika Ognja in pepela posebno spomnimo in izvajamo dejavnosti, preko katerih otrokom predstavimo zamolčanega pesnika Balantiča. Smo edina šola na svetu, ki nosi ime Franceta Balantiča. Ko štejemo že četrto, ponekod tudi že peto generacijo Slovenk in Slovencev, rojenih na tujem ob Srebrni reki, je odgovor na to vprašanje silno pomemben, saj se tu sprašujemo o identiteti, jo imamo ali smo jo skozi leta izgubili. Argentinski narod je v glavnem sestavljen iz emigracijskih tokov, ki se prepletajo v času in prostoru. Tudi Slovenci smo del talilnega lonca narodnosti, ki tvorijo Argentino. Proces asimilacije se počasi premika. Naš izziv je integracija, kjer naj bo naš pečat še vedno na vidnem mestu, posredovanje vrednot še vedno naš cilj, obenem pa zgraditi močne osebnosti, kjer se argentinstvo in slovenstvo ne konkurirata, pač pa se dopolnjujeta. Nevarnost konstrukta premnogokrat zatira konstruktivnost. Utvara, kaj v realnosti smo, lahko prepreči konkretno delovanje. Najtežji del je soočenje realnosti, spoprijem z nadaljnjim delom in ustrajanje, tudi takrat, ko čutimo, da plavamo proti toku. Ko premišljujemo, kako je slovenski narod po božji previdnosti obstal skozi stoletja, nas življenje v naši šoli navdaja s pogumom. Le to nas včasih zaskrbi. Se dovolj jasno zavedamo svoje odgovornosti? Ali bomo sposobni udejanjiti svoje poslanstvo v bodoče, ki je prav zaradi teh odlik težje, a tem lepše? Pa se nam ob tej trenutni mračni misli za sveti Balantičev verz spodbujajočem, nežnim tihospev. Naj bom še dolgo, dolgo bakla nema, ki potnikom samotnim v noč gori. Da, on nam je kaže pot. Oklenimo se njegovih idealov in vrednot. Pojdimo v prihodnost svetlim pogledom in trdnim korakom naprej.